je že vaš zadetek v 55 sekundi na nek način trasiral pot do zmage? Ja, lahko se strinjamo, ampak to je bila zelo težka tekma, lahko rečem kvalifikacijska za nas. Kar sem omenil v Gorici, da pričakujem od fantov, da ponovimo igro. V Gorici smo 30 minut viseli, ampak ta zadetek poplatnika Leša, ob tej priložnosti mu čestitam, oba brata sta zadela, sta skupaj debitirala in Bubonja, nam je trasirala pot. Lažje je bilo, ker je bilo veliko breme, to so fantje mladi, tako da sem prezadovoljen in ob tej priložnosti fantom res čestitam globoki preklon, naklon, kakor se reče, za današnjo zmago. Torej, zmaga v ospredju, ampak v analizi boste verjetno pogledali tudi recimo minute v drugi polovici prvega polčasa, ko so imeli gostje pobudo, kaj je bilo takrat? Ja, lejte, nam se pozna, da smo imeli pokalne tekme po 120 minut in tukaj smo se izpraznili pobudo. Normalno, da ne moremo držati tempa, ampak zelo dobro smo stali, vedeli smo, kaj hočemo in ni bilo te svežine, ampak fantje so delali sploh vezna linija, Jelar, Stojnič in Pokoran, ogromni del tekme, trije napadalci so pa vsak zadeli, tako da obramba je zdržala do konca, kaj je Pelko fantastičen. Če bi imel priložnosti, bi posamezno vsakega poudaril, ampak pač zmatrani smo, malo smo, ne bom rekel, da smo veseli, imeli smo rezultat, čakali smo na kontro, lahko bi bil še višji rezultat, ampak je prišlo do malega padca, tako da sem prezadovoljen in fantam res čestitke za današnjo zmago. Torej, sedaj peta zmaga v tej sezoni, pobegnili ste Muri, kaj to pomeni, bliže ste sredini lestvice? To ne pomeni še nič. To pomeni, da v Gorici sem, zopet se vračam nazaj, rekel, da imam občutek, da se mi ekipa dviguje, da mi je lepo delati z njimi in da rabimo dve zmagi, da se odlimamo dol in tokrat smo mi zmago dosegli. Morate vedeti, ni bilo Đurkovića, Zoliča, Dinjuja, Ovčino zaradi službene obveznosti in še kakšnega igralca in danes fantje, teli mladi so to izvlekli z izkušenimi, tako da neobremenjeni na Olimpijo Stožice iska točke. Če sem napovedal dve zmagi, upam, da se mi bo to tudi uresničilo. Še to morda, koga si želite v pokalu, Olimpijo ali Maribor? Ja, nobenega od teh dveh, če bo ratalo, ampak upam, da bomo imeli tudi malo sreče pri žrebu, vse je pa možno. Oliver Bogatinov, kako opisati ta poraz, glavni vzrok zanj? Celotna situacija v klubu. To je najkrajše možno rečeno, ampak na samem igrišču, kaj je bilo najbolj narobe? Ravno ta razdvojenost in neenotnost. Torej tudi nekaj odsotnih igralcev, recimo nekateri so se kar precej poznali. Ma ne bi jaz pripisoval temu večjega pomena. Mislim, da s prvimi besedami je povejano več ali manj vse. Se je pa zgodil zgodni zadetek, ki ponovadi tudi psihološko vpliva na nadaljevanje tekme? Možno. Kdo ve, kaj je bilo, ampak mislim, da končni rezultat mogoče, tudi če ne bi dobili tistem, v prvi momentu ta zadetek, končni rezultat bi bil podoben kot je. Ste pa imeli pobudo v drugi polovici prvega polčasa, torej nekaj obetavnih akcij? Temu reč, da ja. Samo nogomet se igra za točk, golo in tu smo bili mi slabši danes. Torej danes vaša vrnitev ponovno na klop, kako to komentirate? Ping-pong in jaz ne vem, kaj povejati, meni osebno so na poti v kraj in so me klicali, da danes pa so odločili, da priklicujejo in da lahko sedim. Čudne stvari se dogajajo v slovenskem nogometu. Glede na vašo prvo izjavo, kakšna je vaša prihodnost v tem klubu? Ne vem, to pa odločajo šefi za to. Vi boste vztrajali? Jaz bom podal svoje argumente, podal bom poročilo in potem bom vsak svoj delež odgovornosti bo nosil. Še to Mura kar precej zaostaja sedaj na dnu? Težko bo, ampak na koncu koncu pa neka luč na koncu predora je se vidi, 16 kol, mislim, da še 20 tekam do konca prvenstva, vse je možno.